Dobar dan, dragi ljubitelji oratorija. Zgodba postaja če dalje bolj napeta, je res? Včeraj smo bili priča, kako je Torinom, med Torinom in Bilbotom prišlo kar do nekih težkih besed, ne? Videli smo, da se tudi prijatelji lahko kregajo. In bo danes uspela doseči spravo in odpuščanje? Kaj se bo zgodilo z Majem? Vse to bomo danes videli v zgodbici, zato se udobno mestite in uživajte. Ne morem verjeti, danes se Bilbo izdal. Kako je mogel? Torin, poskušaj razumeti. Le dobro je hotel. Ja, pa ja, da. Dobar dan, draga družba. Vidim, da ste šli kar sami do Zmaja. To pa niste pametno storili. Ti nam bo se dal učitev, kaj smo pametno in kaj nismo pametno naredili, ko si nas pa ti zapustil, ne mi tebe! Pa kaj je s tabo, kaj... Ti... Ti mali lop... Lopov! Ti stari norec! Kaj ga braniš? On je lopov, ono je ukradil! Sam bom šel do Zmaja in ga ubil. Te prinesel arh kamen in jaz bom bil kralj pod goro, samo jaz! Tori, ne, ne stori tega, umrl boš. Si prišel iskat svoj konec, Tori, neumno, zelo neumno. Prišel sem iskat, kar mi pripada in zdraven bom še tebe ubil. To bo pa še zabavno, pa naj ti boš krat. Te je kaj strah, Torin? Te je strah smrti. Torin, tam na trebuhu mu manjka ena luska, tja meri. Joj, kaj sem storil? Bilbo, si kje tukaj? Ja, tukaj sem, Torin. Joj, kako ti lahko pomagam? Obvezo ti bom rano. Ne, zame je že prepozno. Rana je pregloboka. Ne, v redu boš, Torin. Ti ne smeš umreti, ti si kralj pod goro. Zmaja ni več. Torin, a si v redu? Kako je z njim? Joj, rana je ful globoka, Zmaj ga je res globoko rano. Prosim, oprostite mi. Moram se vam opravičiti. Bil sem zaslepljen. Moje srce je bilo zatemnjeno zaradi tega gnusnega zaklada. Res nisem vedel, kaj govorim in nisem mogel nadzorovati svoja dejanja. Oprosti. Torin, želim, da ti prinesem mar kamen, da se ga še zadnjih dotakneš. Ne, Kili! Ne! Pusti tisti kamen, naj leži, kjer hoče. Vaš želim tu ob sebi. Sedaj, ko puščam vse za sabo, mi zaklad ne bo nikakor prišel prav. Nič ne bo z njim. Vi pa ste tu ob meni, prijatelji. Pa nikoli me niste zapustili. In Bilbo, res se ti moram opravičiti. Res, za vsa svoja dejanja slaba, ki sem jih kadarkoli storil do tebe. Žal mi je. Oprostim ti, Torin. Upam, da še ni prepozno. Ni, seveda ni. Sedaj, ko odhajam, mi nič od tega zlata ne bo prišlo prav. Nič zlata ne moram vzeti sabo v ono stranstvo. Vi pa ste tu ob meni. Kljub temu, da sem bil nesramen do vas in prosim, oprostite mi vsi. Odpuščamo ti, Torin Hrastovščic. Hvala. Ponosen sem na te. Hvala ti. V koncu si naredil pravo stvar. Bodi umiljen. Hvala ti, Dvalin. Hvala ti, Bilbo, ker si mi pokazal, kaj je zares prav, kaj moramo delati. Gandalf, prav si naredil, da si izbral Bilbota. V tem hobitu se skriva res več, kot bi si mislilo oko na prvi pogled.
Jaz sem res sem vesel, da sem šel s tabo na to dogodivščino, Torin. Oba sva se zelo spremenila. In z Bogom, kralj po dvoru. Hvala ti za vse in oprostite za vse. Kaj pa zdaj, kaj naredimo? Pokopati ga moramo. Hkrati so Torina pokopali z vsemi častmi. Tako vidimo, da je tudi smrt del našega potovanja. Je bila težka zgodba? Upam, da ste lahko videli preko žalosti, kaj je zares pomembno. Znamo prositi odpuščanja, ne glede na to, kaj smo slabega storili. Tudi če izgubimo bitko, ni še vse izgubljeno. Če lahko prosimo odpuščanje, smo na koncu dneva lahko vsi zmagovalci. Tako, mislim, da je bilo za danes dovolj. Jutri pa zaključimo našo povest. Se vidimo.